Spoštovani in dragi poslušalci. Romarje, ki se peš odpravijo na Sveto Goro, se ustavljajo ob postajah križevega pota. Prav teh 14 postaj, ki pripovedujejo o Kristusovem trpljenju, Romarju razkrivajo bolečino in upanje Kristusovega in njihovega lastnega trpljenja. Zato ob dokončanju te poti, ko stopajo v svetišče Svetogorske bazilike, toliko bolj zazlutijo velikonočno svetlovo. Kristjani namreč upamo, da s trpljenjem in smrtjo še ni vsega konec in da za vsem tem nastopi novo življenje, nova svetlova, ki nam razkriva, da v večnosti zmaguje ljubezen. Ko Romar zre v podobo svetogorske kraljice, opazi tri osebe, ki s pogledom kažejo na ostalega Gospoda. Prvi, ki vzre Mesijo od rešenika, je prerok Izaija. Kot beremo v 7. poglavju njegove knjige, je napovedal rojstvo kraljevega sina, ki bo znamenje Božje navzočnosti med nami. Prerok že v 7. stoletju pred Kristusovim rojstvom pokaže na njegov prihod ter pove svojim rojakom, da se lahko tega radujejo. Na drugi strani Romar opazi Janeza Krstnika, ki prav tako pokazal na odrešenika, takrat že živo navzočega med nami, ko se je dal krstiti v reki Jordan. Tretjič pa je tukaj Božja Mati, ki drži v naročju svojega ljubega sina in nam usmerja svoj pogled, ter tudi nam govori, njega poslušajte. Vse tri osebnosti na svetogorski podobi nam govori, da je Kristus Mesija, Božji otrok, ki nas uči ljubiti. To je ljubezen, ki nikoli ne mine, ki nas ohrabruje in nam pove, da bomo večnega življenja deležni tudi mi. Pomen svetogorske podobe je, da nas vsi ti pogledi na dobroto Božjega otroka popeljejo onkraj nje same k velikonočni svetlobi. To je tista svetloba, ki je zasijala v velikonočnem jutru. V tej svetlobi se ozirajo romari, ki se vzpenjajo na Sveto Goro, to svetlobo zaslutijo verniki, ko molijo pred svetogorsko podobo. To velikonočno svetlobo ponotranijo kristjani, ko potolaženi in z novim upanjem odhajajo iz svetogorske bazilike. Svetogorska kraljica pa bo z velikonočno svetlobo sijala še naprej in prižigala praznično luč v srcih vseh vernikov in tudi teh, ki verujejo drugače ali pa še ne verujejo. Velikonočna svetlova ostalega Gospoda, ki prinaša novo življenje in išče samo iskrenost srca in ljudi dobre volje. Zato se zasveti tudi tam, kjer se morda sploh ne bi nadejali. Ko si bomo voščili velikonočne praznike, podarimo drug drugemu s prijateljsko besedo, to velikonočno svetlovo, ki smo jo prejeli od njenega sina. Naj vsak, ki nas bo sreča, občuti, da tudi v njega zre svetogorska kraljica in v njegovem srcu prebuja ljubezen in upanje. Frančiškovi bratje, Svete Gore vsem poslušalcem in gledalcem, sem vašim družinam in prijateljem voščimo velikonočnih radosti, predvsem pa, da bi vas ogrela toplina svetlove svetogorske kraljice in ostalega Gospoda. Iz naših molitev nihče ni izključen, za vse molimo in prosimo svetogorsko kraljico, da bi se tudi osebno kmalo srečali ob njenem oltarju. Kristus je vstal, veselimo se, aleluja. Aleluja. Zares je vstal. Aleluja. Aleluja.